Živjo, moje ime je Lucija, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Trenutno se z Jakobom nahajava na letališču v Phoenixu in pa se bova počasi ukrcala na avion proti Londonu, torej Evropi, torej domov. Tako da ja, čakava že dve uri oziroma ja, dve uri, ker ti rečejo, da mora biti na letališču 3 ure prej, sploh če je let čez oceanski, tako da. Jej. Sedim na tleh, Jakob sedi na stolu, zato da jaz napilam telefon, preden gremo na avion, ker nočem, da mi crkne sred leta. Ker na prejšnjem avionu nismo imeli vtičnice za filat, tako da evo že na avionu, čakava, da vzletimo. Ponavadi se na dolgih avionih oziroma na avionih na dolge razdalje redko zgodi, da je kakšen prazen sedež. Ampak gledam ful dobro, res po 10 urah leta in nič spanja. Odlično, tako da zdaj naj čaka let v Pariz, potem pa še iz Pariza v Ljubljano in potem smo končno doma, tako da komaj čakam. Najbrž se sprašujete, Lucija, zakaj je bil prejšen klip v Londonu in zdaj si že doma v Sloveniji v svoji sobi? Ja, kako naj to povem? V bistvu, glavni razlog, da nisem snemala vloga naprej od Londona je... Skor se mi je zmešal. To je glavni razlog. Ja, sliši se čuden, sliši se neumen, ampak če želite zvedeti, kaj se je dejansko zgodilo po Londonu, ostanite na tem videu. Za zdaj pa vam predvajam samo konec, torej prihod nazaj v Slovenijo, ki ga je posnela moja prijateljica Lucija, ker se mi zdi, da to ne moram dati pol na konc videa. Če bom zdaj povedala celo zgodbo, kaj se je zgodilo mes v Parizu, bla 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 bla. Tako da, poglejte si končen del, torej prihod nazaj v Slovenijo, na Brnik, v Ljubljano. Sva prispela v Ljubljano, brez kakršnihkoli bolečin, težav, no ja, ne brez težav, ampak
brez kakršnih koli resnih težav. Torej, da vam povem, kaj se je zgodilo v času med tem, ko sva priletela v Pariz in ko sva v bistvu bila v Parizu tiste 3 ure. Iz letališča v Londonu sva se usedla na avion še iste letalske družbe, to pomeni British Airways, ki jih moram zelo pohvaliti, res top avioni, konkretni, mislim, udobni sedeži, dovolj prostora za noge, zelo prijazno osebje. Res, moram pohvaliti. Torej, ko sva priletela v Pariz, pa sva mogla zamenjati letalsko družbo. To pomeni, iz British Airways sva mogla leteti z Adrio, torej slovensko letalsko družbo. Torej, ker nama Adria predhodno ni mogla natisniti letalskih kart, sva se mogla zglasiti v Parizu pri njihovem okenčku oziroma karkoli, da se check-inava in da in da dobiva oziroma nama sprintajo najine letalske karte. Mi dva hodiva po letališču v Parizu, hodiva, sprašujemo se, ki se pride na dejansko, kako se, na dejanski terminal, kjer imajo to, ker mi smo pristali na enem drugem terminalu in smo se mogli prestaviti z avtobusom na drugi terminal, da sva našla pač okenček za Adrio. In noben mi ni znal točno povedati, vsi smo mi samo govorili, na katerem terminalu je, in sem rekla, da je moj let na tem terminalu, ampak niso mi znali pač pojasniti, če je tudi okence Adria na tem terminalu, ker včasih se zgodi, da so terminali, v bistvu, da imaš glavni terminal, ki imaš vse letalske družbe in tam urediš vse in potem pač zamenjaš terminal. Torej, in sem upala, da bo Bog poskrbel za naju, oziroma, da bova imela srečo. In sva jo imela res, prideva na terminal, ljudi, neskončno veliko ljudi. Za tok manjše letališče, kakor sva na primer v Londonu, da, ki je bil letališče res ogromen in je bilo ljudi po mojem 2x več, je bil ta letališče toliko manjši in še vseeno veliko ljudi, tako da sva vijugala med ljudmi, da sva prišla do okenčka za Adrio. Ko sva končno prišla do okenčka za Adrio, ne vam povem, da je bil čist na koncu, samo en okenček, pač večina letalskih družb ima, ne vem, 3 okenčke, da se čim več folka obrne, to pomeni, da čim več folka čim prej pride na vrsto, da ni zamud, je imela Adria samo en okenček, kar je nekako logično, glede na to, da je Adria tako majhna letalska družba, da težko, da bi dali 2 okenčka. In pred tem okenčkom vrsta, dolga vrsta. V redu se postaviva v vrsto, čakava 10 minut, nič. Ne sprejemajo nobenih potnikov, ne printajo nobenih letalskih kart in mene začnemo skrbeti, a ne? Kaj je pač fora, zakaj se nič ne premika, čez 2 uri imava let. In govorim z eno gospo pred mano in reče, ja, šele ob 6 začnejo tiskati karte, ura je bila pa 5:50. In jaz rečem, o, odlično, super, še 10 minut počakava, dobiva karto, imava še 2 uri, zapomnite si to, 2 uri časa do najinega vzleta aviona oziroma do najinega zadnjega aviona in odhoda domov. Torej, stojiva tam v vrsti in stojiva 10 minut, 15 minut, pol ure in potem je bila ura že 6:30. In ljudje so postali malo nestrpni, ker do vzleta aviona je bilo samo še 1:30, pred nami je bilo še 30 ljudi, za nami 30 ljudi, ki še vsi niso bili check-inani in vsi so še potrebovali svoje letalske karte. Torej, dejansko sem bila takrat že malo živčna, ker je zelo težko priti v 1 uri, približno, čez security, čez cel terminal, poiskati svoj avion oziroma svoj gate. Res, skoraj nemogoče. Na vseh letališčih je 1 ura popolnoma premalo, da ti urediš vse te stvari. In ker so ljudje začeli postajati zelo, zelo nestrpni, se je končno nek gospod odločil, da pristopi do gospe in vpraša, kaj se grejo, zakaj še vedno stojimo, že 1 uro, ker je bila ura že 7 in naš avion je odletel
ob 8, to pomeni, da nam je preostalo samo 1 uro in še vedno smo stali v vrsti. In potem je gospa rekla, da nič hudega, da bojo takoj začeli, da je samo prišlo do ene manjše napakice oziroma težavice. In da bodo za par minut že začeli sprejemati potnike. Gospod to pove meni, jaz rečem, ok, v redu, ni problem, še malo pa bomo na avionu, še malo pa bova doma. Potem pa je minilo še 10 minut, pa še 10 minut, pa še 10 minut in ura je bila že 7:30. To pomeni pol ure pred letom. In dejansko sem bila že zelo, zelo jezna na delavce oziroma na cel svet, ker sem si mislila, pa ja ne bova zamudila zadnji avion. Zadnji avion pred domom, res to bi bila... Sploh nočem misliti na to, kako bi bilo, če bi dejansko zamudila zadnji avion in bi mogla počakati na naslednjega, ki bi bil najbrž naslednji dan ali pa čez 2 dni, ne vem, v glavnem. In torej, pol ure pred letom aviona, ko bi se že zdavnaj mogli začeti ukrcavati na avion, začnejo adrijski delavci sprejemati ljudi, jim printati letalske karte in vse ostalo. In ko sem bila prišla na vrsto, je bila ura že 7:50, to pomeni 10 minut pred vzletom aviona, sva midva prišla na vrsto komi na terminalu, nisva bila še pred vrati oziroma kje šele čez security. In prideva midva do gospe in ona meni reče za potne liste in vse pokažem in ona meni reče, joj, ne sedita skupaj. In jaz jo gledam in rečem, kako to mislite? In ona men sproščeno reče, ja, smo zamenjali avion in se zdaj sedežni red spremenil. In jo jaz gledam in rečem, mi smo kupili karte 3 mesece nazaj. Izbrali smo sedeže, da sediva skupaj. Plačali smo za sedeže, da sediva skupaj. In zdaj boste vi men rekli, da ste zamenjali avion in da bo otrok star 7 let sedel 5 sedežev za mano, ali pa celo 10, jaz pa nek druge. In potem pogleda otroka, pogleda mene in reče, joj, se opravičujem, bomo nekaj uredili. In jaz sem pa sam. Ja, boste. Torej, ko sva končno dobila najine letalske karte, jo jaz še vprašam, ali bo nas avion počakal, ker dejansko je to vaša krivda, da je ura 7:50 in da sva midva še vedno tukaj. Ker midva sva stala v vrsti že 2 uri, preden ste vi začeli sploh printati karte. In ona meni reče, ja, ampak ne se ubirat. Ja, ne bom se ubirala, tako kot si se ti, preden ste odprli tale okenček, karkoli. In midva itak tečava čez security, hvala Bogu, so naju samo na hitro pregledala, spustil čez. Prideva do vrat, ki so pisa, na katerih naj bi nas pobral oziroma na katerega, skozi katere naj bi se ukrcali na najin avion. In to je bila številka B59, vsaj tako je pisala na letalski karti. Prideva do tistih vrat, pred mano gužva, vrsta ljudi. In jaz gledam in gledam in jaz rečem, to sigurno ni za Adrijo. Adrija nima tako velikega aviona, da bi vse te ljudi spravila na avion. Grem do stevardese, ki je stala pri vratih in vidim zraven znak EasyJet, torej letalska družba EasyJet na številki B58. In jo vprašam, kako je to možno, jaz imam avion čez, mi imam avion čez 20 minut, oziroma čez 10, oziroma bi mogel že vzleteti. Kako je to možno, da ni na tej številki? In ona meni reče, ja, tukaj na letališču se včasih nekaj zameša. Na letališču se kaj zameša? A vi veste, kakšne so sploh posledice, da vi napišete napačno številko, vrat oziroma mogoče celo napačen terminal.
A veste, koliko potnikov potem zamudi? Dejansko zamudi avion zaradi vaše napake. V glavnem, in spet sem imela živčen zlom, oziroma ne živčen zlom, ampak bila sem zelo jezna, ker spet ni bilo organizacije. Prosim, gospod, če mi lahko pogleda v računalnik, v sistem, ki je najin avion, zato da nama ne bo treba nazaj gor do prvega terminala oziroma do okenca Adria vprašati, ker samo bi izgubila čas. Ona pogleda in je bil 10 urad nižje, torej B68, ne B58, kot je pisalo na avionski karti. Z Jakobom šibava tja, tečeva in slišva gospo, ki kliče Adria avion, da se bo začel ukrcavati, da se ne pripravimo, in tam je bilo mogoče 30 ljudi, torej tistih 30, ki jih je bilo pred mano. Tistih 30 ljudi za mano nisem videla do ukrcanja na avion, tudi na avionu jih nisem porajtala, tako da sploh ne vem, ali so ujeli avion, ali niso ujeli, ali so jim omogočili kakšen drug avion, oziroma ne vem. Res ne vem, mi je zelo žal za tiste ljudi, ki so po mojem mnenju zamudili avion, ampak minil sva ga, hvala Bogu, ujela. In ko sva prišla na avion, občutek tistega, da si že skor doma, da še malo pa bo, neverjetno. In to je razlog, zakaj nisem vlogala, ker predvsem je bilo zelo stresno, imela sem dela z mano, dela z Jakobom, z najinimi dokumenti, z iskanjem prave poti, pravih vrat. Noro. Ampak to še ni vse. A ste mislili, da bo že konc zgodbe? O ne. Torej, prideva na Brnik, čakava na kavčke. Se pripelje nekaj kavčko in zagledam kavčok od Jakoba. In ko, o, super, najina prtljaga je prispela, odlično. Zdaj samo še počakam moj kavček in to je to, gremo domov, gremo spat, gremo počivati k svojim najdražjim, bla, bla. In čakava in čakava in mislim, da so čakala ene 15 minut in potem je že veliko, veliko ljudi odšlo in se nas je čakalo samo še ene 5. In potem se trak, ki pelje kavčke okrog, ustavi. In to je bilo to. Vprašam tam enega delavca, če so to vsi kavčki za aviona in on to potrdi. In reče, ja, to so vsi kavčki, če tvoj kavček ni prišel, stopi do okenca in prijavi izgubljen kavček. In jaz rečem, wow, odlično, še to, ne, mislim. Ko gre vse kot po maslu, doba razen tisto v Parizu, mi izgubijo kavček, odlično. Super, pogledam proti okencu, vrsta 5, 6, 7 ljudi pred mano, ki tudi niso dobili kavčka, to pomeni, da nisem edina, vsaj to. Torej, z Jakobom se postavljava v vrsto, čakava po mojem ene pol ure, da sva prišla na vrsto, ker je šlo res počas, ker moraš vse svoje podatke opisati, kufer, mečkam povedati, kaj si imel noter, a si imel naslov gor napisan, čez katera letališča si šel, pokazati vse osebne dokumente, letalske karte, v glavnem en kup papirologije, ki je potrebna, da ti najdejo tvoj kavček. In torej, končno prideva na vrsto in povem gospodu, čez katera letališča sva šla in on meni reče, če so ti ga zgubili, so ti ga sigurno v Parizu zgubili. A mi lahko en razloži, kaj je s tem Parizom? Res, cela zmešnjava je bila zaradi kart v Parizu, zaradi zamujanja avionov, zaradi gužve, že ko sva bila tam in zdaj so mi tam še kufer zgubili. Mislim, po mojem ne bom nikoli več letela čez Pariz, če se bo le dal. Ker očitno je tam vse na hojlari, tralala, kaj ne vem. Ampak ja, torej, podam prošnjo oziroma vlogo, da so mi zgubili kovček, da mi njega čim prej najdejo. In po 3 dneh dobim telefonski klic iz Adrije, da so našli moj kavček in da mi ga čez 1 uro pripeljejo na dom. In po resnici povedano, jaz tok vesela, enega telefonskega klica še v svojem življenju nisem bila. Res, tok vesela, da sem dobila vse svoje stvari nazaj, vse cunje, ki sem jih odnesla s seboj,
plus tiste, ki sem kupila v Ameriki, vsa darila za moje prijatelje, družino, fanta in plus tega moj kovček, ki sem ga kupila, preden sem šla v Ameriko, torej nov. Jaz toliko še v življenju nisem bila vesela, da sem dobila eno tako stvar nazaj. Res, sploh ne veš, koliko ti pomenijo neke stvari. Res je, da so materialne stvari, ampak kljub vsemu, ne vem, imaš tri majice, ki si res, jih nosiš skozi. Jaz mislim, da ima vsak vsaj tri stvari, ki jih res v svoji garderobi ne bi zamenil za noben denar. In v glavnem, jaz sem to vesela, da sem dobila moj kovček nazaj, res. Neverjetno. V glavnem, ja, to je najina zgodba. Torej, srečno sva prispela domov, kljub manjšim zapletom. Kako rečejo, konec dober, vse dobro, vse se je razpletel, priletela sva domov, dobila sem kovček, razdelila vsa darila. In ostali so mi res lepi, lepi spomini na Ameriko, na vse stvari, ki sem jih doživela, na vse ljudi, ki sem jih spoznala in preživela čas z njimi, tako da res. Še enkrat hvala, da ste gledali moje vloge. Tale je bil res malo daljši, ampak sem mogla povedati vso zgodbo, ker nisem mogla objaviti vloga, ki je bil napolnjen. Tako da hvala vsem, ki ste me spremljali, hvala vsem za vso podporo, sporočila, SMS-e, objeme, ko sem prišla domov. Rada vas imam in se vidimo v naslednjem videu.